Ciao, dobrodošli nazaj na YouTube kanalu Džungla. Moje ime je Ula Ložar in danes je v bistvu en ful zanimiv video. Reagirala bom na novo pesem, nov božični videospot od naše Nikice in to je Poljubi me na Božič. Ne bom pa samo v tem videu, zraven mene bo tudi glavna nastupajoča, glavna pevka, whatever, Nika Zorjan, tako da jaz kar povabim zraven sebe, Niko Zorjan. Evo sem jo pričarala. V glavnem, danes bomo poslušali tvojo novo pesem, zdaj pa lahko poveš nekaj na začetku, preden začnejo poslušati. Ja, v bistvu, živ sem skupaj. Danes je v bistvu en dan, preden izide video spot, se pravi, petek je danes, vi, ki boste to zdaj gledali, je to že prošlo, ne? In v bistvu Ula je prva, ki bo dejansko videla moj video spot oziroma reakcijo. Valjda sem že domačim poslala, ne? Ampak oni so itak doma, Ula bo pa zdaj dejansko pri meni in bom iskreno videla njeno reakcijo. Ja. Moraš mi vsaj iskreno povedati, če te ne boš, če te ne boš, če ječ, glej. Bom, lej, pravi prijatelj si iskreno povejo, ampak jaz sploh ne dvomim v to, da bo tole slabo. Pač tole bo brutalno, as always, tako da, a gremo kar gledati video spot. Ajde, se veseliš? Ja, ful. Najprej mi sam povej, kako ti je bilo snemanje, a si se zabavala? Ful. Ker meni se zdi zmeri, ko gledam vaše videospote, da se ful zabavate noter, da imate tako neko pozitivno energijo, da nisem tako snemanje videospota, to bo pa li šlo na YouTube, to mora biti vse resno, to moramo zdaj izgledati, so tle ful veseli, ampak da tako dejansko ste taki ljudje. Ja, veš, da mislim, jaz na splošno ful rada snemam videospote, meni to res ni problem, pa slikanje pa vse, jaz se toga fajn v izi vzamem, še posebej videospote, ne vem, fajna ekipa smo, to je tudi pomembno. Že sem čutim sproščena, pa že smo milijon videospotov delali. Tako da, tale videospot pa je še posebej poseben zame, zato ker jaz itak obožujem Božič. Tisti, ki me spremljate na Instagramu pa na Facebooku, vidite, da sem jaz že Božično jerko postavila novembra. Tako da, vedno sem rada delala coverje in zdaj je dejansko prvič, ko sem dobila svojo Božično pesem in se ne spolek sarjat in znemirjanja in tremo imam in jutri bom imela tremo, oziroma pač takrat, ko je videospot zunaj, je 100, 50, kada gledam videospot. Ampak zdaj se mi zdaj že preveč govorima, ne? Že, ja, okej. Kar res povej. Aha, sem to še moram povedati, da je prvič v mojem spotu moja kužika Lili in zato mi bo ta spot po moje zavedno ostal najboljši videospot in tudi, ko pač moje pupike več ne bo. A dej neki to. Da se bom pač vedno spominjala na njo. Mislim, zakaj to zbog govorim. Lili bo živela, 20 let bo živela. Ok, 3, 4, zdaj. Ti piš, kot kaj delala moja sestra Eva, 5 ur. To sem videla na storiju na Instagramu. Pa ambijent je ful cute. Ful je lepo. A dej! Tale Grinch pa je moj prijatelj. O, a plešeš? Oho. Ful dober. Pa outfit mi imaš ful cute, ker je ful tak sproščen. A dej! Niro! Perverzno. Ojo, ti ti misli na ni. Seba, cute je. Moram ti povedati, da ti blond las je ful pašeno. Hvala. Sem se kar navadila, ja. Kako lepo, pa ta fant je tudi ful luška. Ja, to pa je en plesalec, prav profesionalni. Ja, ful je bilo sproščeno, veš. To je tak tip človeka, veš, ko se vidiš. Prvič z njim in takoj si sproščen in res ni bilo sploh nobenega problema. Takoj se zašteko, ni mu bilo nerodno. To pa tvoja sestra. Ja, pa pa ti res je pangrši. Ja. A lahko vprašam, kje ste to snemali, da je sneg? Avstrija. Tako da smo malo pač mogli. In rič. Tako, glej, mislim, jaz si Božič predstavljam snegom. Se rekla, jaz hočem imeti sneg noter in... Kolik lepo. Ampak ta sneg, da me je Eva umila ven z snegom, to ni bilo namerno in ime dejansko pač nisem pričakovala, da je tudi taka reakcija bila. Aja! Kaj pa pol make-up pa to? Ja, to je bil zadnji kadr, tako da vse mi je propadlo, ja. Ful dober. Pa ples te prej zgre. Jaz se lomam, kar kol plešam. Sicer sem imela res ful malo časa, ampak se mi zdi, da sem že kar štor. Mislim, pri freestylu pa to veš, ko sem v diskoteki, pa kako malo piješ, to je... Ja, ja. Ampak ko moraš pa te korake, pa to sem pa kar... Enako, jaz rabam tako 3 ure.
Mi zraven 3 ure, da se naučim en korak. Ful je lepo, ful. Prav tako, začneš krejvat boljič. Ja, to sem hotela, jaz sem rekla, viraspot mora biti pod cukran. Cute, najbolj cute možen božični večer. In pole še je že vsaj rekel, ne, boš dejansko imela pa piškotov. Ja, točno to bom imela, fucking piškote bom imela, vse, najbolj kičasto mora biti, ker tako ja, se ti pa to je božič. Ja. To je tako nekaj, ki je vsako leto isto, ampak je še vsem ful special. Ja, točno to. Ful lepo. Ne, ful je cute, pa tudi besedilo je ful cute. Čeprav, ko si objavila na Instagram objavo, a veš, kaj je bilo kao, da moraš ti ustaviti besedo, sem bila fix, da bo naslov, povabi me na Božič. A veš... Ampak, a veš, kaj pa je največ ljudi napisalo? Ja. Povabi me na Bograč. Povabi me na Bograč. Zakaj? Zakaj? Če ti tako napisala, da dobiš neko božično darilo, je sama tako tako, to ja, gledaj, bi povezan z Božičem, zakaj moje, povabi me na Bograč? Po moje se pazi, da je korona, da je karantina, ljudje hočejo iti ven, ljudje hočejo dobro hrano, a veš, druži se in... Prekmurja je skao, prekmurka, po moje so pričakovali tudi, da bo prekmurski tekst, ne? In so potem mogoče, veš, Bograč, povabi me na Bograč, a veš, in potem bi jaz se basala z Bogračom in vsi bi prišli, a ne? Čeprav ni slaba ideja, glej, za kako porodijo bi bila fajn. V glavnem, če ti je bil tale video spot všeč, če ti je pesem všeč, hiter pokomentiri, polajki video, v glavnem jaz dvojim, da tako mako ne bi všeč, kaj pač. Oh my god, no. Meni je tudi ful cute, pač res je tak video spod, kot sem si ga zaželela. Tako da ful hvala vsej moje ekipi. Da si zadovoljena. Da si zadovoljna. Oh my god. Komentirite spodi, kako se ti je zdaj, tale video, kako se ti zdi video spod, kako se ti zdi nova pesem od Nike. Potem napiši, s kom boš preživel Božič. Pa napiši, koga bi pa ti poljubil oziroma poljubila na Božič. Koga si želiš? Ali pa sem simpatije. Pač koga bi si želeli poljubiti za Božič? Hvala. Lepo se mejte. Želim vam zelo vesele božične praznike. Srečno novo leto. Mejte se fajn. Pa preživite ga v ožjem krogu z ljudmi, ki vam največ pomenijo. Tako, pa... če lahko seveda, ne. Tako da, mi dve pa vas mama radi. Mua. Ciao.